Torej, jaz sem začela kot vsak pravnik po študiju, praksa na sodišču, po diplomi in potem pač pravosodni izpit. Jaz sem šele po pravosodnem izpitu v bistvu začela delati v pisarni, to je bilo leta 2004. In v bistvu 2005 že postala odvetnica in pač pomagala očetu pri delu. Torej leta 2013 pa je nekako oče zaključil, odšel v penzijo in sem pač prevzela pisarno. In zdaj smo že 5 let še vedno tukaj, ne? Zdaj po 5 letih, verjamem, da vsaki začetki so na nek način težki. Na eni strani ste odvetnica, po drugi strani ste direktorica, vodja, tudi nadrejeni vsem zaposlenim. Kako je s tem? Ja, nekako, torej še pred študijem in med študijem sem jaz vsako poletje opravljala delo v pisarni. In sicer kot tajnica. Kar se pač meni zdi prednost je, da ko enkrat prevzameš neko delo, da pač poznaš vse segmente, od tistega osnovnega, ko nekdo pride v pisarno, ga nekdo sprejme, ta oseba mora tudi obvladati operativno zlaganje spisov, iskanje spisov. Takrat so še odvetniki narekovali in sem igrala tajnico, tako da sem v bistvu zapisovala to, kar so povedali. In potem pač vse stopnje, od pripravniškega dela, ne glede na to, da tu nisem delala, sem pač videla, kaj in kako. In dalje. In to mi je pomagalo nekako, ko sem potem po 10 letih dela tukaj prevzela pisarno, ker je nekako že takrat kader bil izbran na podlagi tega, kako in kaj naprej. In poznala sem delo in mi je bilo nekako lažje. Res pa je, da sem padla v neke čisto druge vode, ki jih pač prej nisem opravljala, ne? Od ogromno neke birokracije, ki sploh ni pravniško delo, ne? Kaj vam je danes morda bolj ljubo? Biti odvetnica ali biti na drugi strani direktorica, vodja? Mislim, rada organiziram delo, ne bi bilo pošteno, da rečem, da mi je to odveč, ker mi ni. Zelo rada organiziram delo, zelo rada sem odvetnica. Mislim, da živim tudi življenje kot odvetnica, kar pomeni, da to ni samo služba, ne? Ti pri tem delu, poleg tega, da poznaš zakone, da pač moraš znati pomagati ljudem, moraš biti seveda sočuten, spoštljiv, spoštovati dostojanstvo ljudi in ko so ljudje v stiski, ne gledajo na uro, ne? In tako nekako živiš tudi doma. In pač ne sme ti biti težko, ne? Moraš marati delati z ljudmi in vedeti, da ljudje ne bodo vedno zadovoljni, če tudi boš dal vse od sebe, ampak moraš se približati, moraš narediti največ, kar zmoreš in kar je najbolj primerno za tistega, ki te ta trenutek rabi. Ste ena izmed najuspešnejših, kar se tiče odvetniških pisarn v Mariboru. Zdaj nekako živeti to poslanstvo odvetništva, verjamem, da tudi v vaši hiši. Kaj je tisto, kar vas po vaše na nek način dela edinstvene in tako dobre, skoraj da odlične? Mislim, mogoče ste nas zdaj zelo, zelo pohvalili, ampak mislim, delamo na tem absolutno. Jaz mislim, da ravno da ni odvetnik samo tisto, ko vidite na televiziji, biti napadalen, biti nesramen. Mislim, ljudje potrebujejo nekoga, ki jim stoji ob strani in ugotovi, kaj pravzaprav želijo in jim včasih pomaga, mislim, želi se približati temu. In jaz mislim, da je bistvo, da tisti, ki opravljajo ta poklic, sodelujejo v tej pisarni, da so predvsem humani in da spoštujejo sočloveka in da se tudi med seboj spoštujemo, da gradimo na tem, da se zavedamo, da en sam odvetnik ne more poznati vseh področij prava. To je nemogoče. In če si rojen za timsko delo, če se dobro počutiš v sredini, tako kot doma v družini, tako kot si doma, če si dobra gospodinja, si v službi v redu, če točno tako ravnaš kot doma. Tako je tudi tu, torej, če se dobro počutiš v taki sredini, potem mislim, da ti nikoli ni težko nekaj več narediti, se potruditi, se čim odpovedati, zato da pač
narediš nekaj dobrega. No. Ste na kaj še posebej ponosni v vseh teh letih, pa tudi v vaših letih, odkar ste prevzeli to pisarno? Mogoče najbolj sem ponosna na to, da kot kolektiv delujemo dobro, da v bistvu, da nekako po vseh teh letih se stranke, ki so naše stranke bile, vračajo, ogromno jih tudi kar ostaja ves čas. Ponosna sem recimo na to, da kot pisarna si vsi želimo mednarodne povezanosti, da smo v združenju svetovnih pisarn, da lahko s tem strankam omogočamo, torej tudi, da se v tujini najdejo nekoga, ki jim bo stal ob strani in jih zastopal. Predvsem pa zadnje čase stremimo k temu, da bi pač imeli čim več mladih, ki bi ob študiju spoznavali dejansko naravo dela odvetnika. Odlično sodelujemo v tem sklopu z Pravno fakulteto v Mariboru. Letos smo imeli prvi, vsaj za Maribor vem, eno študentko preko ELSA organizacije, ki je bila tukaj 14 dni. Menim, da pač meni med študijem je manjkalo največ prakse. Ne? In če lahko komu pomagamo, s tem tudi v bistvu damo vedeti, da nismo samo ozko gledeči, kar se tiče odvetništva in pač dela samega, oddelamo in gremo domov, ampak še naredimo kaj drugega, kar je tudi mogoče nekomu nekaj dobrega prinese. In jim date tudi neko strokovno znanje, kajti pokrivate tudi več področij prava. Ne? Zagotovo pridobijo neko znanje. Mislim, osnova je ta, da to, kar se oni naučijo, lahko tu v praksi vidijo, kako poteka. Ne moreš reči, da zdaj nekdo pa zna po 2 tednih, ampak zagotovo dobi nek občutek, spozna neke te elektronske aplikacije, ki so zdaj, ki funkcionirajo in lahko tisto dejansko, kar so se naučili, sprobajo tudi. Pač mislim, da je to dobro oboje stransko. Ne? Katera pa so ta področja prava, ki jih skupaj z vašimi sodelavkami in sodelavcemi skupaj z vašim timom pokrivate? Največ pisarna že od nekdaj dela v bistvu gospodarsko pravo za gospodarske družbe. Seveda pa v ta okvir pada ogromno področje prava, ne? Od javnih naročil do kazenskega, do ne samo gospodarsko, tudi civilno in delovno in lahko bi še naštevala. Ne? Pač nekako imamo razdeljena področja približno tako, da zmoremo oddelati delo, ki nam je pač naloženo. Ne? Ste morda še na kaj posebej ponosni tudi pri svojem delovnem timu? Imate tudi mlade zaposlene, recimo temu tako, kar nekaj vas je v ožji sestavi. Kar me najbolj veseli, najbolj me veseli to, da jim nikoli ni težko na seminarje, da se vedno želijo izobraževati, da ostajajo, da ne odhajajo kaj dosti iz pisarne. To pomeni, da začnejo kot pripravniki in potem ostajajo tu še kot odvetniki. Sedaj je tu normalna fluktuacija, ampak mislim, da kar dolgo zdržijo. No? To mi je všeč in všeč mi je, da razumejo, kaj pomeni hitro in kaj pomeni odzivno in da se trudijo. No? Bi morda kaj spremenili na vaši poti ali pa nasploh v pravnem sistemu v državi? V pravni sistem državi ne bi posegala, zato imamo druge. Ampak na svoji poti pa mislim, da ne. Ves čas pač, ne vem, se mi zdi, da se trudim pa izobražujem. Če bi si želela še kaj, je mogoče pač to mednarodno prepoznavnost malo bolj razširiti. Sicer pa, če bo tako naprej, bomo vsi srečni in zadovoljni. Torej, kakšna je vizija vaše odvetniške pisarne, ne vem, čez 5 ali pa 10 let? Torej, definitivno je vizija, da to, kar smo gradili, še nadgrajujemo. Da se še morda razširimo, da se spustimo še v kakšna področja globlje, pač glede na to, kaj bo pač potrebno in da pač tudi zaključimo te vpisane podiplomske študije in se tudi
izvedemo več izmenjav, ki smo jih tudi začeli delati med pisarnami, tujimi in našimi. Tako da planiramo tudi, da bi se te izmenjave vsako leto po 2 udeležili in bi tudi malo sisteme drugih pisarn v tujini spoznali, druge niše in ja, učiti. Hvala lepa in veliko uspeha naprej. Hvala.